TV. Kids TV. Kvisko, kje, kdo dela? Mi boste pomagali ugotoviti? No, začnimo. Kje dela poštar? Na pošti, na vrtu ali v vesolju? Le kje se vam zdi smiselno, da bi poštar lahko delal? Poštar ali pismonoša dela na pošti in skrbi za dostavo pošiljk. Dostavo opravi peš, s kolesom, z mopedom ali z avtomobilom. Zanima me, ali veste, kje dela policist? V cirkusu, na gasilski postaji ali na policijski postaji? Kje je delovno mesto policista? Policist dela na policijski postaji, tako je. Njegovo delo zagotavlja varnost nas, ljudi in premoženja. Če je potrebno, lovijo tudi lopove, ki so ukradli nekaj, kar ni njihovo. Če se zgodi prometna nesreča, so tam tudi policisti. Kje pa dela frizerka, mi znate povedati. Ali dela v laboratoriju, v frizerskem salonu ali v bolnišnici? Kje je njeno delovno mesto? Frizerka dela v frizerskem salonu. Skrbi, da naši lasje izgledajo čudovito. Včasih nas postriže, včasih pobarva, včasih pa le umije lase in uredi pričesko. Zanima me, ali veste, kje dela natakar? V restavraciji, v hotelu recimo, v šoli ali na avtobusni postaji? Kje je njegovo delovno mesto po vašem? Tako je, delovno mesto natakarja je lahko v restavraciji, v hotelu. Ampak veste kaj, natakar lahko dela tudi v gostilni, v okrepčevalnici, bifeju, bistroju, taverni in še kakšno delovno mesto bi mu našli. Kaj pa znanstvenik? Kje dela znanstvenik? V laboratoriju, na letališču ali na plaži? Kaj mislite, kje bomo njega našli? Znanstvenik dela med drugim tudi v laboratoriju. Ukvarja se znanostjo. Jaz vam danes povem dve imeni znanstvenikov, ki jih boste skupaj z mamico in očem poiskali. Si boste zapomnili? Nikolaj Kopernik in Charles Darwin. Povejte mi, kje dela vojak? Na gasilski postaji, v vojaški bazi ali na policijski postaji? Kje bomo našli vojaka? Vojak dela v vojašnici Slovenske vojske. Ko pa je na vojaški misiji nekje v tujini, pa je v vojaški bazi. Vojaki Slovenske vojske branijo našo državo, ko in če je to potrebno. Kvisko, to je to in dobro vam je šlo. Če se radi družite z nami, potem nikar ne pozabite pritisniti gumba subscribe in zvončka, ki je poleg. Objem, poljubček in pa do prihodnič.